Hvala lepa za udeležbo na tiskovni konferenci. Kot smo napovedali, smo imeli ta vikend delovno konferenco SMC. Na tiskovni konferenci bodo izjave o tem podali predsednik stranke, podpredsednica stranke in generalni sekretar. Prosim. Ja, še enkrat lepo pozdravljeni. Tudi stranka modernega centra SMC je končala za dvodnevno klauzuro, to se pravi z našim internim srečanjem, na katerim smo obravnavali več sklopov vsebin. Zelo pomembno je to, da ugotavljamo, da stranka raste, se krepi, seveda pa se ravno o tem pogovarjamo, tudi kako okrepiti našo organizacijo v lokalnih okoljih, kako nadaljujemo našo zgodbo v samem jedru stranke, v poslanski skupini, preko ministrov na vladi, skratka, in kako vzpostaviti še boljše medsebojne, bi rekel, komunikacijske in druge povezave, da bomo nadaljevali to naše delo kot neka usklajena akcijska enota. Po drugi strani smo seveda ob teh organizacijskih vprašanjih se pogovarjajo tudi o različnih vsebinah, ki so ta hip aktualne. Jaz bi morda omenil predvsem begunsko krizo, ki smo jim namenili posebno pozornost. Kot veste, stranka SMC zagotavlja in zagovarja humanitarni pristop, upoštevanje načela solidarnosti, seveda pa tudi upoštevanje integracijskih sposobnosti naše države in pa načelo zagotavljanja varnosti. O tem se bomo tudi pogovarjali na okrogli mizi, ki bo organizirana v torek, kajti temu želimo nameniti še posebno pozornost tudi tako, da se bomo pogovarjali s strokovnjaki. Kot veste, se bomo tudi člani stranke SMC v lokalnih okoljih in druge seveda potrudili, da pomagamo, če pride do begunskega vala, da pač pripomoremo k temu, da bo to nekako potekalo urejeno, da pomagamo tem ljudem v stiski in da pomagamo tudi našim institucijam in organom, da opravijo svoje dolžnosti, torej tisto, kar morajo v okviru pristojnosti opraviti. Jaz bi še mogoče omenil uvodoma, da nas je na moje povabilo obiskala tudi komisarka, evropska komisarka, magistra Violeta Bulc, ki seveda je prišla sem na uradni obisk, nas je skupaj pozdravila, vendar pa je potem imela bilateralna srečanja z ministri, govorila je s pristojnimi ministri o begunski problematiki, o infrastrukturnih projektih, o gospodarstvu in tudi sam sem se z njo srečal na posebnem bilateralnem uradnem srečanju, kjer sva nekako pogledala, kje so možnosti in perspektive Slovenije v okviru razvoja Evropske unije. Tako da to bi bilo morda za uvod, morda predam tu besedo najprej naši vodi poslanske skupine. Izvoli, Simona. Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tisto, kar je bilo v okviru klauzure izjemno pomembno za naše parlamentarno delo, je bilo to, da smo izvedli izjemno poglobljeno, celovito in zelo intenzivno razpravo o vseh aktualnih projektih, ki nas čakajo še do konca tega leta in bodo seveda del parlamentarne razprave. Poslanci so imeli priložnost bolj intenzivnega in časovno manj obremenjujočega razgovora z ministri iz SMC kvote in pa z predstavniki seveda programskih odborov stranke. Dotaknili smo se v tem kontekstu prvenstveno proračuna, dvoletnega proračuna 2016-2017. Vsekakor smo celovito obravnavali tudi problematiko begunsko problematiko, ki je predsednik že izpostavil. Potem smo se seznanili z prihajajočimi koraki v okviru zdravstvene reforme, z financiranjem infrastrukturnih projektov in to je bilo tisto, kar je bilo pravzaprav ključno. Tudi nekaj smo dobili informacije o nadaljnih korakih k reformi v javni upravi. Toliko za enkrat. No, bi pa mogoče izkoristila to priložnost in tudi povedala, da bomo v poslanski skupini tudi ob prvi obletnici našega skupnega
koalicijskega delovanja pripravili letno poročilo, v katerem bomo tudi celovito predstavili, kakšni so bili konkretni dosežki v prvem letu našega mandata. Hvala lepa. Hvala lepa. Generalni sekretar. Hvala. Jaz bom na kratko predstavil, o čem smo se pogovarjali glede delovanja same stranke. Seveda so šli, razprava je šla predvsem v utrjevanje našega delovanja, kot je bilo že omenjeno, na lokalni ravni, v samem jedru stranke, povezavi med stranko, vlado in pa poslansko skupino kot neki piramidi oziroma nekem trikotniku. Seveda je bilo pa govora tudi o delovanju stranke v mednarodnem okolju, se pravi povezovanju mednarodnih partnerstvih tako v asociacijah, kot tudi o, na nivoju bilateralnega sodelovanja. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Hvala lepa. To so bile uvodne predstavitve. Nekaj vprašanj. Kolegica Suzana. Za gospoda predsednika vlade, gospoda Cerarja. Gospod premier, včeraj ste se drugič po tej arbitražni sagi sestali z hrvaškim kolegom Milanovićem. Povabil vas je na košarkarsko tekmo. Povejte, kakšno je bilo vzdušje, je bilo tokrat bistveno bolje kot takrat na Dunaju, ko ste se prvič potem srečala, in pa tudi, zakaj ste odklonili to bilateralno srečanje, če bi bilo govora o arbitraži, torej kako je potekalo, sta prišla do kakšnih zaključkov, sta se kakorkoli tudi pogovarjala o teh aktualnih zadevah, torej arbitraži med sosedskih odnosih. Ja, na povabilo predsednika hrvaške vlade sem se udeležil tekme. Moram reči, da mi je žal, da smo jo izgubili, ampak vzdušje na tekmi je bilo odlično, tudi zahvaljujoč slovenskim navijačem, ki so me, bi rekel, povzdignili se svojim korektnim odnosom in navijanjem. In nasploh sem opazil, da tudi sicer je bila cela tekma spremljena za izredno nekim pozitivnim ozračem se strani Hrvatov in Slovencev. Prav tako smo tudi mi dva komunicirali s predsednikom vlade. Nisva se pogovarjala o arbitražnem sporazumu, kajti to zadevo sva razčistila že prej. Mi smo prepričani, kot veste, da arbitražni sporazum je treba izpolniti, da zadeva teče dalje, sodišče mora se sestaviti do popolne, bi rekel, sestave, potem pa dokončati delo, sprejeti odločitev. In jaz seveda mislim, da je to edina pot, po kateri lahko pridemo do rešitve naših mejnih vprašanj. To sem seveda že večkrat sporočil tudi kolegi Milanoviću. Včeraj pa o tem nisva podrobne govorila, posvetila sva se športu, lahko odnešim temam in mislim, da je bil odnos pozitiven. Seveda pa žal ostaja to nerešeno vprašanje, ki mu bomo namenili v prihodnje seveda ustrezno pozornost. Nameravate povabiti mogoče gospoda premijeja tudi na uradno povabilo v Slovenijo, kot da nima to namerava predsednik države Borut Pahor. Datum srečanja, kdaj bi gospa Grabar Kitarović prišla, sicer še ni dorečeno. Glede na to, da sem se s premijejem Milanovićem sestal že večkrat tudi v okviru dveh trilateral, torej skupno z avstrijskim predsednikom vlade, da komunicira v okviru Evropskega sveta, ocenujem, da ta hip ni nobene potrebe, da bi se izmenjala uradne bilateralne obiske. Tako da, ko pa bo za to potreba, bomo seveda drug drugega zagotovo povabili na takšen obisk. Hvala lepa, Suzana. Vprašanje, ko si... Miran Krošec, Radio Slovenija. Gospod predsednik, ali SNC pričakuje jesen, za katero nekateri tudi koalicijski partneri pravijo, da bo vroča politična jesen, ali jo pričakuje enotna z usklajenimi stališči do teh vprašanj, ki bo pač obravnaval zlasti državni zbor, na primer v proračunu. Vemo, da tudi med ministri vaše stranke je nezadovoljstvo glede na predvidene kvote, ki naj bi jih posamezni resori dobili in tako naprej. Torej, ali odhajate, ali pričakujete to politično jesen kot stranka usklajeni s stališči vlasti in seveda kaka so ta stališča glede proračuna? Stranka modernega centra je bila, je in ostaja enotna. Na tej klauzuri, na tem srečanju smo to samo še, bi rekel, nadalje potrdili. V vseh pogledih, kljub seveda živahni razpravi,
smo enotnih stališč in prepričan sem, da kljub prihajajoči vroči politični jeseni bomo ravno zaradi te enotnosti in povezanosti in predvsem zavezanosti skupnim programskim ciljem bili uspešni. Dodal bi to, da proračunska razprava seveda je zelo težka, zato ker je pač zaradi slabih praks iz preteklih mandatov denarja premalo. Vemo, da nas je prizadela svetovna kriza, potem pa smo prizadeli sebe še sami Slovenci za številnimi slabimi praksami. To naša vlada zdaj intenzivno skuša, bi rekel, spremeniti v pozitivni tok. Kot vidite, se pospešeno prebijamo iz krize. Smo pa na neki mejni točki, na točki, kjer je seveda izjemnega pomena, da ohranimo tako v stranki SMC, ki pravzaprav je vodilna stranka v vladi in v parlamentu, kot tudi v koaliciji, tisto enotnost, da bomo kos proračunskim izzivom in da bomo tudi dokončali vse tiste projekte, ki smo si jih zadali v koalicijskem sporazumu. Mi smo danes ugotovili, da ti projekti potekajo, da pravzaprav smo v toku, ki smo ga predvideli, seveda bodo pa tu in tam nas presenetili tudi izzivi, ki jih človek ne more pričakovati, kot denimo je ta begunska kriza. Tukaj so naši ministri SMC izredno na to osredotočeni, dobro pripravljeni, verjamem, da tudi koalicijski ministri, torej iz drugih strank. Vsekakor pa SMC je odprta stranka, in ravno to želimo pokazati, da mi seveda smo enotni, delujemo enotno, ampak mi hkrati se pogovarjamo z vsemi strankami, s civilno družbo in smo tudi aktivni v mednarodnem prostoru. In to mislim, da je ta kvaliteta, ki bo pomagala Sloveniji skupaj s celotno politiko in gospodarskimi in drugimi sferami, da končno izidemo iz te krize in zagotovimo nek trajnostni razvoj, da bodo ljudje enostavno lahko spodobno živeli. Jeseni vas čaka tudi interpelacija zopak vašo ministrico Kirkešovo, notranjo ministrico, s kakšnimi ste danes o tem razpravljali, kakšno stališče je tukaj zavzela stranka? Torej ne samo stranka modernega centra, tudi obe koalicijski stranki sta že takoj po vložitvi interpelacije zelo hitro ugotovili, da ta ni utemeljena, da seveda bomo podprli ministrico, ki ima prepričljive argumente in prepričan sem, da jih bo uspela v razpravi v državnem zboru ustrezno prikazati oziroma predstaviti. Hvala lepa za vprašanje. Lepo Košnik sta za gospoda Cerarja vprašanje, dve vprašanje. Zanima me, ali podpirate te kvote glede beguncev in ali menite, da je potreben izredni vrh Evropske unije? Prepričan sem, da je potreben izredni vrh Evropske unije, tudi verjamem, da se že pripravlja. Kot veste, je že naš zunanji minister se udeležil srečanja na tej ravni. Tudi naša ministrica za notranje zadeve se bo v prihodnjih dnevih udeležila srečanja na evropski ravni in potem se ga bom verjetno tudi sam. Minister Erjavec je že nakazal, da seveda smo tu odprti glede na spreminjajočo se situacijo. Dejstvo je, da je Slovenija sedaj rekla, da ne želi imeti obveznih kvot, kajti mi smo že sami ponudili prostor ljudem v stiski in zato Slovenija ne potrebuje neke prisile od zunaj, da nas nekdo prisili z neko kvoto, da bomo sprejeli ljudi, ki pač rabijo humanitarno in drugo pomoč. Je pa res, da če bo ta begunska kriza eskalirala do te mere, da bo težko obvladljiva, kar se na nekaterih točkah že seveda dogaja, pa dopuščamo možnost, da bi tudi Slovenija lahko v takem razvoju dogodkov pristala na obvezne kvote, seveda ob solidarnostnem skupnem pristopu vseh članic Evropske unije. In mislim, da tu je treba zdaj vsak dan spremljati razmere, biti solidaren, biti pripravljen. Slovenija je pripravljena na begunce oziroma migrante, če pridejo k nam. Tukaj bomo zelo široko sodelovali z občinami, z nevladnimi organizacijami. Več ministrstev ima svoje podsisteme pripravljene. Seveda pa, ko situacija nastane, takrat pač vidimo, kaj še vse to terja. Sem pripričan, da smo na vse izzive pripravljeni. Prosim lepo. Tudi če je danes ali jutri, mi smo pripravljeni. Seveda pa si predvsem želim, da bi čim prej prišlo do ponovnega srečanja na ravni Evropske unije, za kar seveda so potrebne neke predpriprave in tu se delujejo zdaj ministri, kajti Evropa mora najti skupen enotni jezik tudi glede tega vprašanja. To je hud preizkus za Evropo, ampak jaz mislim, da moramo v tem videti ne samo humanitarno krizo, ampak tudi priložnosti, ki se ob tem ponujajo.
In verjamem, da bomo uspeli tudi glede tega imeti zelo konstruktivno razpravo. Seveda pa se vsak dan razmere spreminja, tako da pričakujem, da bo čim prej prišlo do tega tudi izrednega Evropskega sveta. Poglejte, občine, ki naj bi sprejemale begunce, pravijo, da stroške naj bi krila država. Zdaj me zanima, a so ti stroški ocenjeni in od kje denar? Torej zagotovo bo seveda kar nekaj stroškov morala pokriti država. To je primarna naloga države, da pri pomoči ljudem v stiski pomaga tudi s sredstvi. Seveda vse države, še posebej tiste, ki so ta hip zelo obremenjene s to begunsko krizo, utemeljeno pričakujejo, da bo Evropska unija namenila en velik del sredstev za reševanje te krize. Mislim, da je to neka moralna dolžnost tudi Evropske unije, tudi politično je to neka nuja. Kar se tiče občin, ne, torej lokalnih skupnosti, pa seveda bo država storila vse, da jih razbremeni teh stroškov, se pa bodo pojavile določene situacije, ko bodo tudi občine morale dati svoj prispevek v določenih organizacijskih, tehničnih in drugih oblikah. In tu seveda se zdaj na tem nivoju dogovarjajo operativci s strani države, recimo civilne zaščite, ministrstva za notranje zadeve in pa občinski predstavniki, pa tudi nevladne organizacije. Skratka, tu poteka že koordinacija in verjamem, da bomo kos izzivom, seveda pa ne vemo, kakšen val beguncev utegne priti tudi v Slovenijo, zato seveda se bomo prilagali situaciji tudi sproti. Hvala lepa. Ja, jaz bi še imela tudi vas nekaj vprašanj za kolegico, ki se ni na to dolgo podala, sem pravila sploh glede zdravstva. Tudi v njem smo nekaj govorili o reformi in tako naprej, pa vendarle. Tukaj je, da vidimo vlada, ki se bolj odpravljala. Vaša ministrica je dejala, da zdaj VD-ja generalnega direktora gospoda Baričiča podpira, ali imate vi kakšno mnenje glede njega? Če kdo meni, da v zdravstvu na določenih delih nastaja kaos, to zagotovo ni posledica dela ministrice ali ministrstva za zdravje, ki ta kaos ravno ureja, usmerja v neke tokove, ki bodo pomenili ureditev zdravstva. To je bistvo zdravstvene reforme. Urediti ta zdravstveni sistem, ki očitno potrebuje nekatere posege, seveda pozitivne v smislu boljšega upravljanja, bolj transparentnega poslovanja in večje podpore zdravnikom in sestram in medicinskim tehnikom, babicam in drugim. In seveda tu ima ministrica našo podporo. Mislim, da se sistematično, premišljeno loteva sprememb. Jasno pa je, da ob toliko problemih ne more urediti vse naenkrat. Jaz mislim, da bo tudi sama predstavila v prihodnjih dnevih in tednih, kateri so naslednji koraki na poti do reforme. In prepričan sem, da bo ta politika se izkazala za pravo smer. Zato tudi apeliram na vse deležnike v zdravstvu in širše, da pravzaprav so konstruktivni, kajti tu potrebujemo sodelovanje, potrebujemo potrpljenje, razumevanje, seveda pa na nekaterih delih tudi takojšnje ukrepanje. Gospod Baričič je bil izvoljen za direktorja UKC-ja kot vršilec dolžnosti s strani pristojnega strokovnega organa. Jaz mislim, da je prav, da mu damo možnost in da pozorno opazujemo, kaj pravzaprav od vseh teh medijskih informacij drži in kaj ne, in da vidimo predvsem, ali je sposoben, ali se bo izkazal pri delu, ki ga je začel upravljati. Če se bo izkazalo, da tu ni nekih ovir za njegovo delo in če se bo izkazal za sposobnega, da bomo podprli, sicer pa bomo verjetno, ko bo poteklo ta vršilstvo dolžnosti, iskali drugega. Ampak za enkrat mislim, da je prav, da ima to priložnost. Pa se vam zdi, da je Simon Vrhunec zdaj bil imenovan na neko pravo mesto, glede na to, da vemo, da je v preteklosti zdaj za informacijsko varnost ali nekaj podobnega, da je, ne vem, snemal reklamu spot, on je zelo tisti, ki je odločal v bistvu, do kakšnih informacij novinarja, lahko pridemo, eno imel je več pomočnikov, kot bi kako imel Gospoda Vrhunca zagotovo obremenjuje precej nepravih, nepravilnih ukrepov, dejanj in dogodkov iz preteklosti. Jaz sem prepričan, da se bo to odgovornost izkazala tudi na pravi način v prihodnje, vendar upozoril bi, da ta hip nima nobenih pristojnosti, v bistvu ne upravlja nobene funkcije svetovalca ali karkoli podobnega, pa po pogodbi, ki jo ima Stenovič že odprej, pripada delovno mesto
In zato je zdaj še vedno na tem veliko položaju, kjer pa poudarjam, nima nobenih pooblastil, ni svetovalec in pravzaprav je izločen iz tega sistema upravljanja in vodenja. Seveda bo pa ugotavljanje njegove odgovornosti verjetno prihodni korak in ministrica seveda se s tem že temeljito ukvarja. Hvala lepa. Torej, kolikor vem, je o tem odločil svet, seveda podrobnosti pa so za ministrstvo za zdravje. Boste ne vprašali. Še zadnje vprašanje. Gospod premier, mogoče še enkrat glede begunske krize, če lahko razložite, kaj pričakujete od tega izrednega vrha Evropske unije, torej kaj točno se mora zdaj Evropska unija dogovoriti, ne? Torej ta skupna evropska politika glede tega. In včeraj mislim, da je pricurljala iz Bruslja oziroma iz Luksemburga, da naj bi Slovenija neuradno dobila neko kvoto 6-7 beguncev. Malo kasneje je Karel Rajac rekel, da ne bi smela biti problem 2128 beguncev sprejeti, torej številka, kot pravite, ni več omejitev. In pa še eno drugo vprašanje, ki pa se nanaša na to vločo politično jesen. Namreč Karel Rajac je že pred tedni meseci napovedal, da je kakšna verjetnost, da bi se vam čim poslanec pridružil. Neuradno se govori o vodji poslanske skupine zavezništva Lenke Bratušek, pa me zanima, če nam lahko to pojasnite. Tudi stranko SMC so dosegle informacijo o tem, da se razmere v poslanski skupini za zavezništva Lenke Bratušek nekako majajo, da je zadeva nestabilna in da bi lahko prišlo do kakšnega izstopa. Mi seveda zadevo pozorno spremljamo, ampak se ne želimo vmešavati v delo poslanske skupine, ki je seveda avtonomna. Če pa bo prišlo do kakšnega takšnega izstopa, bomo seveda se takoj neposredno o tem informirali in videli, kaj lahko naredimo oziroma, če bo kakšna prošnja, da se nekdo pridruži, bomo to pač preučili. Kar zadeva Evropsko unijo in begunsko problematiko. Predvsem pričakujem, da bo Evropska unija sprejela neko koherentno politiko do tega vprašanja. Seveda najpomembneje je, da Evropska unija naredi vse, kar mora, da prispeva k reševanju tega problema v državah izvora in tranzita, se pravi predvsem tam, kjer so te vojne, nemiri in ekonomsko huda situacija, da se tam zamejijo ti problemi, rešujejo, da torej do begunskih problemov niti ne bi v tej meri prihajalo. Potem se mi zdi zelo pomembno, da Evropa seveda oceni, koliko denarja in za katere namene jih bo tu namenila v zvezi z begunci, kajti tu bo treba nameniti sredstva tistim, ki so s tem najbolj obremenjeni in tako pomagati tem državam in seveda institucijam in drugim. Pomembno je, da se pogovorimo, kako uveljaviti načelo solidarnosti. Mislim, da solidarnost je tu ključna vrednota. Ne morejo samo ene države nositi breme te begunske krize, druge pa nič. Je pa res, da to vprašanje ni enostavno, kajti begunci si želijo zgolj v nekatere države, to odpira številne probleme, ampak Slovenija je pripravljena po tem načelu solidarnosti prevzeti tudi nas in nek del bremena. Mi smo pripravljeni na neko tako imenovano kvoto pristati, mi smo jo že sami ponudili, tako da tu nas ne bo treba prisiljevati. Seveda se zavedamo, da ima pa vsaka država svoje integracijske zmožnosti, tudi Slovenija. Do neke mere lahko storimo vse, kar moremo, od nekaj naprej pa bodo morali storiti tudi svoje druge države Evropske unije. Lahko še mogoče eno vprašanje pred jutrišnjim srečanjem na ekonomsko-socialnem svetu, kako ste zaključili te apetite sindikatov, da se pač vsi ukrepi, ki so bili veljavi, da se ukinajo zaradi 3% gospodarske rasti? Ja. Torej, težko napovedujem, kaj se bo dogajalo jutri na ekonomsko-socialnem svetu. Naloga vladnih predstavnikov je, da socialnim partnerjem pojasnijo, da moramo ohraniti neko vzdržno, pa vendar razvojno politiko, takšno, ki bo Slovenijo peljala v razvoj, ki bo sedanje povečevanje zaposlenosti ohranila in ga še povečevala, kajti s tem pravzaprav najbolj pripomoremo tudi k reševanju socialnim problemom. S tako politiko, s katero povečujemo oziroma ohranjamo to gospodarsko rast in seveda s politiko, ki ima tudi v izjemnih primerih posluh za socialne stiske. Zdaj seveda, kot rečeno, jutri so tu pogajanja, jaz to prepuščam ministru Koprivnikarju in ostalim ministricam in ministrom in komentarje bomo lahko dajali kasneje. Zagotovo pa bo to težak pogajalski proces, kajti kot rečeno,
apetiti, kot rečemo, sindikatov in drugih rastejo preko razumne mere in verjetno bo to treba pač apelirati na zdrav razum in na dane možnosti, vsekakor pa je vlada pripravljena na to, da se pogovarjamo in iščemo skupne rešitve. Hvala lepa. Jaz bi še imela eno vprašanje, prosim. Rekli ste, da pozorno spremljate dogajanje poslanske skupine za, pa se pa konkretno zanima. So že stekli kakšni pogovori z gospodom Medernorferjem? Ste v bistvu, bi ga bili pripravljeni sprejeti in ste preverili v poslanski skupini, kakšno je glede tega stališče? Ste se tako sedla nekaj pogovori? Nekaj informacij o možnosti, da pride tudi do neke krize v poslanski skupini, nam je posredoval sam gospod Medernorfer, vendar seveda od tu dalje, kot rečeno, prepuščamo v stranki Modernega centra, da se zadeve odvijajo najprej znotraj poslanske skupine ZAP, to ni naša stvar, so avtonomni, in če bi pa prišlo do nekih izstopov, do nekih, bi rekel, konkretnejših dejanj, takrat se bomo pa na to ustrezno odzvali. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala vam. Sviđanje.